strani, spoštovani gostje, podporniki, tisti, ki ste mi stali ob strani, ko sem se odločil za kandidaturo, danes tu med nami. Spoštovani prijatelji Facebooka, ki delate cele noči, dobrodošli na našem kongresu. Ta govor bo danes nekoliko daljši kot običajno, ampak dobro izhodišče mi je dal dr. Mencinger. Zakaj je prišel, na kaj se spozna, kaj pričakuje in kaj ne mara. Tako rad bi ponovil, da se tudi seznanim na politiko, da je preveč hinavščine in premalo pozitivizma in optimizma. Pa mi dovolite, da se vrnem pol leta nazaj, da pogledamo, kako smo nastali, veliko nas je tu, že več nas je postojeli, imamo, pravijo, mnogo botrov in stricov, pozabili so na tete in na botrice, in teh je kar 315 tisoč. To so tiste državljanke in državljani, ki so nam 4. decembra zaupali svoj glas. Vse se je pa začelo potem, ko lansko leto na pobudo kar nekaterih strank, ki smo močili nekaterih strank, pobudo sindikatov, padejo referendumi, glavna opozicija stranka poziva za 4 dni, malo potem se zasune zupnica vladi in se srečamo z najvažnimi sodelavci v mestni občini na pogovoru, kaj se daje. Moram povedati, da je takrat izrekel, rekel bi zgodovinski stavek, kolega Čerin, ki bo sigurno zapisal v knjigi Odgovornost do države, nimaš več izbire, moraš iti na volitve. To je bil začetek, drugi del sem bil doma za mizo doživi, ko so soglašali s tem, da se lotimo tega projekta. In tretji del je ponedeljek, ko je prišlo 26 izjemno, udarjam sam izjemno pomembnih ljudi v Sloveniji, ljudi, ki so naredili svojo kariero in svojo zgodovino in mi predlagali, podarjam predlagali, da grem na volitve. Ta 10. oktober se je začela naša pravljica. Kaj smo imeli? Kaj nismo imeli? Mi smo imeli nobene infrastrukture. Tudi ne nobenega političnega znanja, imeli smo pa veliko optimizma, veliko pozitivizma. Imeli smo željo narediti najboljšo državo v Evropi. In začelo se je. Bilo nas je na začetku 9, 11, potem se pa vsak dan širi. Teh 7 tednov dovolitev je meni nagrada. Nagrada meni, nagrada mojim sodelavcem, sodelavkam, obisk Slovenije. Videli smo mnoge lepe vasi, mnoga lepa mesta. Videli smo mnogo lepih polj, rek, hribov, mnogo dobrih ljudi, mnogo dobrih podjetij. In vsak dan, vsako noč na obisku je bila ideja mnogo močnejša. Potrebujemo državo, ki bo zelo preprosto delala v korist ljudi, v korist državljanov. Treba je dati vsem delo, treba je dati upanje, upanje na bolje. In ta ideja, delo, upanje in bolje, tu je spravil tudi skozi medije naš volja tega dela in gospodarjih, se je prijela. Začeli smo upati. Upati, da bo bolje. Ni bilo lahko, ni bilo enostavno. Tudi iskali smo kandidate za poslanke in poslance državnega zbora. Moram priznati, da takrat nikoga nismo vprašali, ali hoješ te brigade, ali hodeš v maši, ampak samo to, ali si pravim delati v dobro države, v dobro državljane državljanke. Zbralo se nas je 85. Šli smo na volitve in zgodil se je ta 4. december. Ni nas bo veliko, ki smo vedeli, jaz tudi zase, da sem vedel, da bom zmagal. Kako me vprašajo, kako si vedel, da bo pozitivna Slovenija zmagala, je imel odgovor preprost. Druženje z ljudmi v 7 tednih,
kjerkoli po Sloveniji nam je dalo govor, da Slovenija hoče nekaj novega. Hoče jeti iz apatije, stagnacije, hoče iz tega, da se išče samo kaj ni dobro, hoče dobiti nekaj novega, nekaj boljšega. Niti enkrat, niti enem trenutku nikjer po Sloveniji nisem držal žal besede. In zato se danes nekdo zahvaljujem vsem državljanom za lepe sprejeme. 4. december je pa mesto za mnoge presenečenje, za mnoge razočaranje. Da se spomnite, tisti večer, ko smo mi slavili, so nekateri že napovedovali predčasne volitve. Ampak, nekaj se šele začelo. Začelo se je pogajanje, dogovarjanje, začeli smo razgovore, prihajali, kako na čim prej vlado, ki bi potegnila do državo iz globoke krize. Te pogovori so bili za moj okus korektni, vse tisto, kar smo slišali v pisarnah, za mizo. Dogajalo se to, ne, da z nekateri se nismo mogli najdeti, ker nismo našli ustrezne lokacije, nismo našli ustrezne gostilne. Če pravi človek hoče sestanek, ga dobi, če nisi pravi, ga dobiš. To, kar se je dogajalo, je potrdil včeraj na televiziji gospod Žerjav, ko je rekel, če je cilj dogovor, se pogajanje tako vodijo, da se doseže dogovor. Če pa tega cilja ni, da se pa vodijo, da dogovora ni. In je trajalo. Do dan, dnevu pred volitvami za predsednika državnega zbora, imamo tri kandidate in mi dajemo našo kandidatko, ki je kompetentna, izobražena, ima možnosti in po tistem, kar so povedali, je nastala ad hoc koalicija. Tako je bilo takrat lepo slišati in lepo to idejo prodati. Ad hoc koalicija, ki je delovala, ker se niste mogli zmeniti Janković in Pahor. Ker se ne more zmeniti Levica, ne, smo pa mi deblokirali delo državnega zbora. Spomnite se, tisti dan sem jaz čestitil predsedniku državnega zbora za pauzo, kajti dobili smo državni zbor, ki je lahko svojo funkcijo opravil. In potem nadaljujemo. Vsega bi se rad zahvalil našemu predsedniku dr. Danilu Türk za izjemno zaupanje, ko mi je podelil mandat. In tudi to je povedal, da sem najboljši kandidat, da sem edini kandidat in da verjamem vanj. Pogovori tečejo na predlog strank, ki naj bi bili v koaliciji, celo rečejo, mi to vodijo pogajalske skupine brez predsednikov strank. Sprejeto. 12 do 15 ljudi dela vsak dan in pridemo v soboto v dveh, še predsedniki strank, s tem pa je gospoda Pahorja, ki je bolnici za njo, gospod Vlačič. In tisti dan imamo 16 strani pogodbe, ki je imela 7 ali naj zelenih, zelena barva je imela tisto barvo, ker ni bilo še doseženo dogovora. Vse ostalo je bilo v enotni barvi. Začeli smo pa tako, da smo na naš osnutek pogodbe, ki je pokazala vrednote in cilje in ki je menda za svoj doveden, da nima koncepta, so vsake stranke dodale svoje pripombe, svoje dodatke in smo jih upisali v različnih barvah. Rdeča je bila za SD, modra je bila za Državljansko listo in pa vijolična je bila za Desus. Te pogodbe s pripombami smo si izmenjavali, da so vsi videli, kaj se dogaja in na koncu soboto po dolgem delu pogajalskih skupin pridemo do te pogodbe v eni barvi s 7 zlatimi linijami, kjer jih je treba razčistiti. Moje veselje je, da smo tisti dan vse zlate linije razčistili. Soglasno. Dobili enoten tekst, dobili tekst, kjer je združil tisto našo odgovornost, ki pravimo, da država mora biti konkurenčna, kompetentna v svetu in na drugi strani solidarna in socialna država, javno zdravstvo, javno šolstvo. Tako z veseljem sem podpiral idejo, kako bomo ustvarjali pokojnine. Do 1.1.2013 naraža ljudskih stroškov, rast plač. In zanimivo je, da tisti, ki so zagovarjali
neoliberalni sistem in tisti, ki zagovarjajo upokojence, se pravi Državljanska lista Desus, se poenotimo na številkah, jih podpišemo in se dogovorimo, da naj zdaj vse te spremembe, ki so nastale, ki so usklajene, vsaka stranka na svojih organih potrdi, kar je normalno. No in zgodi se potem ponedeljek in mi gospod Virant sporoči zelo preprosto, da ne grejo v koalicijo in me ne bo podprli kot mandatarja. Zanimivo je to, da so izgovori za to zelo različni. Dopoldne je bil razgovor, ki je bil zelo intimen, ne bom ga ponavljal, ki je šel to smer. Dopoldne je že mnoge moto, ne, to, da je stanovni govor v Traškošek. Drugo je moto, zakaj sem bil skučen v Makavi, ampak na koncu koncu ne, je bila odločitev zelo preprosta. Ali je to sredo na odr, predstavljen program, ali pa spoštovati tisto željo, ki je gospod Karel Jaus korektno izkazal in rekel, svetujem ti, da se odpoveš mandatu, da ne greš na odr, prihraniš sebi bolečine in prihraniš nam državo predločeno. Moj odgovor je zelo preprosto, če bi to naredil, da bi maknil, da sebi naredil bolečine. Kaj ti zelo preprosto povedano, vsi, ki smo delali vse te tedne, da smo zmagali na volitvah in ne bomo zmagali na volitvah, je razočaral 315 tisoč državljanov, če jim ne bi dali. Če ne dali te priložnosti, da slišijo, kaj je naš program, zakaj se zauzemamo in kakšno državo hoče. Predstavitev programa očitno bila zelo dobra, kajti vsem tem času, kar sem bil zavrnjen, niti eden iz opozicije, iz drugih strank, ni imel pripombe čez program. Ni rekel ene besede, kaj je v programu narobe, poskušajo zdaj utemeljivati, zakaj me niso podprli, razlagajo, da ni bilo zajeto vse, kar so oni imeli v svojih volilnih programih. A zdaj, v tej novi koalicijski pogodbi, ki je pripravljena na desni opciji, je pa zajeto. Prav zanima me, kako gre skupaj v rok šolah, ki ga zagovarjam na si in pa vrednote NOP-ja. Mogoče bomo pa nekaj novega dobili. Če že ljudje hočejo, ne, tudi do tega pridejo. Ampak po programu so bile razprave. Razen ene, ki niti ne omenjam, kajti gospod, ki je poslanec že nekaj let v parlamentu in očitno drugega nam ne zna kot demagogijo, so bili razpravi izjemno korektni. Tiste, ki so me zagovarjali kot mandatarja in tiste, ki so bili proti. Ampak jaz sem že nastal na istem stališču, ko sem ga povedal našim državljankam in državljanom. Mene na teh volitvah zanima zmaga in zanima mesto predsednika vlade. Nisem nič lagal. Tudi povedal sem, kaj bomo naredili. Tudi predstavil program vso, kjer bo sem prišel v telokol podjetje, ali telokol vas, ali sreče, ne sem predstavil program. In po razpravah, ki so šli v to smer, predvsem tistih, ki so mi odrekli glasove, pojavlja se sum politične korupcije. Pozitivna Slovenija kupuje glasove. Ima dogovor 1, 2, 3, 4, 5 in zgodi se glasovanje. Zgodi se tisto, kar bojo pravniki in ostali pravniki vzeli kot zapisano, kot nesmisel demokracije v parlamentu. Tisto, kar mora vsak poslanec narediti, kar mora praviti svoje delo, oddati svoj glas, pa je za ali proti. Danes in tudi takoj po glasovanju, ponovno danes poudarjam, da nikoli ne bom zahteval od svojih poslank in poslancev, da me smejo glasovati. Še več, nikoli ne želim videti, da kdo od mojih sodelavcev kaže listke, kako je glasoval, da bi mu verjeli. Ker če nismo toliko zaupanja vredni, da vemo, kaj je dobro za državo, za državljane, potem je bolj, da vremo iz parlamenta.
tako je po glasovanju na srečanju poslanske skupine se povedal en stavek, ki ga še danes ponavljam. Nikoli naj ne bo stranka na prvem mestu. Še manj predsednik stranke, vedno naj bo na prvem mestu državljan, državljanke in ta naša lepa Slovenija. In to bo naš naslov. Zgodi se še večji paradoks. V športih bi rekel me, da so nekateri pripravili dvojno zaščito, dvojno blokado. Poleg tega, da so se dogovorili prostovoljno ali prostovoljno zaukazali, tako kar komu ljubše, da ne dvignejo listkov. Bila še vedno strah, ne? Da kaj pa če bi tega mogli svet, temu Jankoviču da glas za. In od koalicije 44 sem dobil samo 42 glasov. Eni so menili, da to ni dobro, da bilo bolje, če bi imel 45 glasov. Jaz pa menim obratno. Pravno to je dobro, da smo pokazali, da to, kar so nekateri obroževali, ne leti na nas, napad na njih. Oni so si iskali te dva glasova, da so jih dobili neočitno, ki so hoteli biti res in zagotovo sigurni, da se slučajno zgodi na pač razvoditi. In prihajam na čas po tem glasovanju, še enkrat bi se hvalil predsedniku države, ki nas je povabil na to. In po teh razgovorih me povabil še popoldne in mi rekel, gospod Janković, vi ste moj kandidat, najboljši kandidat, jaz drugega kot vas ne morem predlagati. Ampak danes so mi prvaki manjših strank ponovno predlagali, da razmislim v tretjem imenu, v imenu, ki ni ne prvak pozitivne Slovenije, ne prvak SDS. Kaj vi menite? Se rekel predsednik, če imate ime, če ime, ki mu lahko damo podporo, sem se jaz pripravljen v imenu državotvornosti umakniti in ne kandidirati. In to se tudi naredil. To dobro, kar so mi predlagali manjšinske stranke, ne, da dobimo vlado, ki bi bila v njihovem govorjenju, popularjamo, če to samo govorjenju povezovanja. No, to jim je bilo takoj uporabljeno in odvrženo. Očitno je, da ta poskus predsednika, ki je bil po mojem državotvoren, je povzročil, da so nekateri maske nadle dol so prazni. Jednostavno nismo mogli več govoriti. Zdaj pa ni pravo ime, zdaj pa iščemo šesto, sedmo, ko so rekli, ne, prepozno je, to je bilo decembra čas. Kako bo pa naredil program? To je spravim, kakšen program pa ne naredi, vse smo imeli programe narejene, vse je bil podpisan program, vse bi ga lahko samo v dejanju. Konec koncu, če gledamo programe, ugotovim, da je na področju gospodarstva malo razlik. Zato, da nekateri želijo v tej koaliciji pogodbi novi, ki delajo prodati Luko Koper. Tisto, kar smo mi temeljili, da mora biti osnova za logistični center Jugovzhodne Evrope. Mora biti začetek druga tira železnice, mora biti začetek novo izgradnje infrastrukture. Ampak, prihajamo do tega, da je glasove treba šteti. Jaz osebno se sprašujem, kako se počutijo poslanke in poslanci, ki zdaj razlagajo, da so sami odločili iz zaščite svoje kredibilnosti, da ne dvignijo listov. Pa tih 40 in nekaj iz določenih strank. To pa je odločitev, ki je očitno ratela med pogovori znotraj klopi, ko so sedeli notri v dvorani državnega zbora. Kako bo rekla svojim volivkam in volivcem, svojim krajem, da izpolnjujejo njihovo voljo in željo? Ali je važno, da prideš na volitve, da kad imaš volilni program, zagotavljaš, obljubljaš, ko si prizvoljen, pozabiš in rečeš, 4 leta imam mir, jaz sem poslanec državnega zbora,
Že 4 leta bo pa že pozabili. In moj odgovor je, tako se ne dela. Državljani ne bodo pozabili te izdaje. In trdim, da so bili izdani. Mnogi boste uspeli povezati, kdo se pojavil stranko na isti dan, ko smo mi štartali po pozi na Slovenijo, oziroma ko sem napovedal svojo kandidaturo. Mnogi boste tudi povezali to, kar je bilo rečeno na prvi seji državnega zbora, da se ptički vračajo v svoje gnezdo. Mnogi so razlagali v trojanskih konjih. Vprašali smo se še eno. Ko je predsednik države govoril pred volitvami, da bo dobro razmislil, komu bo delil mandat, je doživel velik upor. Kaj to pomeni? Saj se ve, mandat moš podeliti prvemu, tistemu, ki bo zmagal. Ker se vedelo, kdo bo zmagal. In takrat je bilo enostavno sestaviti v koalicijo. Ne? Kdo je zmagal, kdo bo te glasove, ki so pobrali na sredini, pa niso tako ošte na desni, in bila koalicija sestavljena. Zgodila se je napaka v sistemu. Napaka v sistemu je pozitivna Slovenija, Zoran Janković. Ker nismo politikanti, ker nisem politikant, ker sem naiven, ker verjamem ljudem in ker se želimo dobro in sem prepričan, da bi to naredili. Danes se zaprašati, kaj naprej? Kaj se daj? Kaj se bo zgodilo v sredo? Kaj se bo zgodilo v soboto? Ali še zaupati, da bo vsem tem času neke poslanke, poslance, ki so nam zagotavljali glasove, ki niso imeli pripombe na naš program, da se bojo le vprašali, kaj so rekli svojim volivkam in volivcem, in bo šli za zaveso in bojo dal glas tudi meni, če se bom odločil. Ali bojo šli drugo obliko demokratičnega odločenja, kot je bila prejšnjo sredo, ko niso šli glasovati, da bo zdaj tako glasovali, da se bo gledalo, da so bili za, da bojo obkroževali pravo ime, da bojo označevali listke ali da bojo kazali, da se ve, da ko glasuje. Jaz od svojih kolegic in kolegov v Pozitivni Sloveniji ne da ne pričakujem, ne želim nikoli vedeti, da bi zaradi tega, da mu zaupam, mogel kdo komu kazati liste. Tega ne počnimo. Mi smo odrasli ljudje, delamo dobro te države in ne rabimo nikomor dokazovati, kako smo glasovali. In tu... Tu je sedaj dilema. Strankarski prvaki bodo očitno podpisali, ne, koalicijo 50. Je bo dalo vse noč s programom, pogodba podpisana, ne bo prva, očitno ne, zdravje. Imeli bojo podporo, vprašanje pa treba, kaj misli baza. Kaj mislijo volivci državljanske liste, da je bolj Miranta, kaj mislijo volivci Desusa, kaj mislijo volivci tudi našega SD-ja, ki očitno bomo ostali skupaj v eni strani, da ne rečem o naših volivkih in volivcah, ki vsak dan kličejo, pišejo in pravijo, želimo, da zapustite parlament, bodo še ne predčasne volitve. Jaz jih popolnoma razumem, vendar je to dejanje, ki bi povzročilo v državi še dodatne probleme in predvsem imamo dati državo na prvo mesto. Jaz si to želim, da bomo tudi po tej srednji soboti ostali skupaj. Danes nas je že 1250 v stranki. Želim si, da bi ta stranka imela malo 10 tisoč članov, 20 tisoč, 30 tisoč. Da delamo na dolgi rok, da se ukvarjamo nič posebej z ideologijo, kajti vemo, kam sodimo, pa da se ukvarjamo s programom, tistim programom, ki je dober
Najbolje Slovenijo, da pomagamo, da ta država se usmeje med 15 najboljših v Evropski uniji. Temu nekaj dodati, kajti kot veste, po tisti sredi, ko smo bili predsednika državnega zbora, Vlatko k koaliciji, kako se lepo to sliši, je prišel četrtek, ker smo smeli dogovor sindikati, družno upokojencev, interventni zakon. Uspeli dogovor za to, ker je medsebojno zaupanje bilo na izjemno visoki ravni. Tisto, kar prej ni bilo možno leta in leta, je nastalo praktično v eni uri. Dajmo si 16 časa, pa bomo poskali rešitve. Rekli so mi, gospod Janković, mi vam verjamemo, dopis vaše strani in želito za vas, ampak to rabim za svoj izvršitev odbor. In to je bilo tisto dejstvo, ki me nadal z veseljem in me prepričuje, da smo in da bi bili uspešni v zagovarjanju boljše države. Včasih, 14 let nazaj, 12 let nazaj, sem videl nove trgovske centre. V lokacijo prišel, pa nisem arhitekt, ampak mi je kar zrastel pred očmi. Pa je prišla mestna občina, pa imamo tle vizionara Janeza Koželja, sem videl nov most. Videl sem nov park, videl sem malo igrišče, krt. In danes moram priznati, da še vedno vidim najboljšo državo. In sem prepričan, da je Slovenija najboljša država. Čaka nas teden, ko se bo odločil na Antarju. Čakajo nas volitve v občinah, kjer so župani zapustili svoja mesta. Zato bom prosil, da predlagate prave kandidate, tiste, ki imajo prave CV-je, ki imajo znanje, ki imajo voljo, ki imajo moč, da jih pomagamo, da postanejo župani v korist občin. In čaka nas delo na dolgi rok, da to našo stranko razširimo v celi Sloveniji, da vzpostavimo infrastrukturo, da postanemo najštevilčnejša stranka v tej državi. In čaka nas pogum, čaka nas naša volja, čaka nas veliko dela. Ampak ne ostane slogani, ki smo začeli z volitvami, tudi naprej nam v življenju. Delo, volje, upanje. Vse troje, naši državljani, tistimi 315 tisoč, ki jih vsak dan več, trdim, da jih vsak dan več, bomo dosegli to, da bomo dosegli, da bomo postavili Slovenijo med najboljše države v Evropski uniji. Hvala lepa in srečno.